Ne? A je Filip? Filip še enkrat! Filip je tule! Glasni navijači, zavzeti tekmovalci, uradni napovedovalec, uradna maskota Čaplja Vita in snemalne kamere, kot v Planici. Le da smo bili v soboto 4. februarja na dogodku Planica na Bledu. Tekmovalci pa so bili otroci, navdušeni in neustavljivi. Dobar, te je bilo kaj strah? Bi šla greš še enkrat skočiti? No, super, navijamo zate. Dobar. Boš še ponovila? Ja. A te je bilo kaj strah? Ja, na začetku pa se pa navadiš. Kakšni pa so občutki? Tako ful ti piha, pa ful ful občutek imaš, da boš padel. Bi šla tudi v Planico probat? Ne. Ne bi. No, srečno. Te je bilo kaj strah? Ne. Ne? Boš še ponovila? Je ful dober, drugače škole. Ima promocija športa, ima promocija eventa, se pravi samega tekmovanja, tako da dobrodošel vse kaj tazga na Bledu. Posebno brezplačno prireditev Planica na Bledu so na Blejski promenadi pripravili organizacijski komite Planica, Javni zavod Turizem Bled in občina Bled. Namenjen pa je bil promociji svetovnega prvenstva v nordijskem smučanju v Planici in predstavitvi Bleda kot sogostitelja, saj bodo tudi na Bledu bivale tako medijske ekipe kot navijači. Danes smo se na Bled pripeljali z mini Planico, otroci lahko preizkusijo smučarske skoke. S sabo imamo tudi trenerja, ki jih v bistvu nauči pravilne tehnike. Veliko otrok se tudi navduši za smučarske skoke, obenem pa spodbujamo tudi njihove starše in vse ostale, da se pravi obiščejo svetovno prvenstvo, ki nas čaka čez slabih 14 dni. Svetovno prvenstvo v nordijskih disciplinah bo v Planici potekalo od 21. februarja do 5. marca. Dogodek je velik organizacijski in logistični zalogaj in največji, kar jih je Slovenija gostila od osamosvojitve. Prvenstvo bo organizirano v zeleni, trajnostni noti. Čeprav Planica leži na obrobju Triglavskega narodnega parka, gre kljub temu za okolje posebej občutljivo v zimskem času. Organizatorji obiskovalce vabijo, da se na ogled tekem odpravijo z javnim prevozom, z vlakom ali avtobusom, tudi z Bleda. Obiskovalce spodbujamo, se pravi, k trajnostnemu obisku Planice. To pomeni, da Planico obiščejo z javnim prevozom, bodisi z avtobusom, bodisi z vlakom. Tudi iz Bleda bodo vozili brezplačni prevozi. V primeru, da imate vstopnico za svetovno prvenstvo, imate tudi brezplačno vse prevoze. Glavna vstopna točka bo pa v Ledinah, se pravi pod vasjo Rateče. Od tam naprej pa vas potem čaka slab 1,5 kilometra poti, ki jo prehodite peš. Organizatorji v Planici sicer pričakujejo 150 000 obiskovalcev. Povpraševanje po vstopnicah je trenutno večje iz tujine, Avstrije, Nemčije in Skandinavije, medtem ko pričakujejo, da se bodo domači kupci za nakup vstopnic odločali tik pred zdajci. Cene se gibljajo, se pravi, od 40 € do tudi dražjih, se pravi, večdnevnih vstopnic. Naj pa tukaj poudarim, da pri nakupu karte ne gre samo za nakup vstopnice za tekmo, ampak gre v bistvu za vstop v celoten tekmovalni dan, torej z skupljeno vstopnico imate vključene tudi vse koncerte, od Sidarte, Mavsenikov, skupine Tabu, tako da se pravi vstopnica ne velja samo za obisk tekme, ampak za obisk celotnega spremljevalnega programa. Tako kot drugod po Sloveniji je tudi na Bledu mini Planica pritegnila veliko pozornosti in navdušenja med najmlajšimi in njihovimi starši. Za varnost in pravilno izvedbo skokov je skrbela ekipa Planice, ki je strokovno usposobljena za delo z otroci. Nekateri med njimi so smučarske skoke izkusili prvič, njihova glavna navijačica pa je bila poleg staršev simpatična Čaplja Vita, maskota svetovnega prvenstva v nordijskih disciplinah.